tokrat občinskem informatorju. Slovenski osnovnošolci dosegli Guinnessov rekord za največji spletni kviz na svetu. Nova ljudska stranka Slovenije je združitev z Slovensko demokratsko stranko. Krofi Visoke šole za gostinstvo in turizem Maribor. Tanja Srečković o tradiciji kurentovanja. Ribič Pepe in Čuki napolnili karnevalsko dvorano. V spomin Darko Cafuti. V ponedeljek imajo Dornavi povorko Fašenk po dornovsko. Lepo pozdravljeni. Več kot 20 tisoč slovenskih osnovnošolcev druge in tretje triade iz skoraj 200 šol je sodelovalo na vseslovenskem spletnem kvizu o varni rabi interneta. Na vsa vprašanja je odgovorilo 15.225 udeležencev, ki so tako dosegli Guinnessov rekord za največji spletni kviz na svetu. Sta sporočila organizatorja A1 Slovenija in Zavod Varni internet. Res je, živahno je, velika pričakovanja, očitno so se uresničila. To naj bi bil največji spletni kviz v organizaciji A1. Ne? In mi smo se na njihovo ponudbo, ki je prišla v mesecu septembru, tudi z veseljem odzvali. Priporočila so bila, da naj sodelujejo otroci od 4. do vključno 9. razreda. To je bilo na osnovni šoli Janka Padežnika okoli 300 otrok. Za osvojitev Guinnessovega rekorda za največji spletni kviz na svetu so šteli osnovnošolci, ki so v 60 minutah kviza odgovorili na vsa zastavljena vprašanja. V bistvu ni potrebno neko posebno znanje kakšnega predmeta, kar je super, ne, za otroke. Gre za temo varna raba interneta, o kateri se pogovarjamo, veliko sploh pri računalništvu, različnih oblikah pouka. Drugače pa, ja, bolj strani učitelja in računalnikarja na šoli, ne. Je pa res, da smo vse otroke poprosili, da so prinesli s seboj svojo napravo, ne, ali telefon ali tablico. Imamo sicer računalniško učilnico, ampak zdaj, ko je že pol ure mimo, moram reči, ko takole grem po razredih, da odlično poteka. Rekord je doslej pripadal Britancem za kviz 7279 udeleženci, a slovenski otroci so rekord suvereno izboljšali. Rešujemo kviz. Kakšno vprašanje, na primer, na kaj morate odgovarjati, kaj je bistvo tega? Bistvo kvize je, da se naučimo čim več o bistvu varni rabi interneta. Kako gre? Dobro. A so težka vprašanja danes, ali so taka, ki bi jih mogli vsi znati odgovoriti? Pa mogli bi vsi znati odgovoriti, ja. Osvojitev rekorda je spremljal uradni sodnik Guinness World Record, ki je pozdravil aktualno in pomembno tematiko kviza. Šole so se v kvizu, ki ga je vodil stand-up komik Sašo Stare, potegovale za nagrado v skupni vrednosti 10 tisoč evrov za nakup računalniške opreme. Katere tri šole so si jo prislužile, bo znano čez nekaj dni. Ravnateljica izpostavi pomembno znanje računalništva. Sicer pa ugotavljamo, da je, torej to je področje znanja računalništva, ni takšno, kot se morda otrokom zdi, da so dobri, ne? Ker oni so dobri pri skupinah, pri igricah in tako dalje. Ne? Ko pa vidimo na šolski ravni, je pa bolj malo težje. To vidimo zlasti, namreč osnovna šola, redna osnovna šola ponuja, torej ni obveznega pouka računalništva, imamo obvezne predmete, neobvezni pouk, neobvezni izbirni predmet računalništva in mestni občini Maribor tudi fakultativni, vendar se vsi učenci ne udeležijo in ugotavljamo, da so velike razlike. Pri tem predmetu se namreč pridobiva znanje računalništva, hkrati pa je veliko govora o preventivi in varni uporabi interneta. Ravnateljica nam še zaupa, da bodo v prihodnjem šolskem letu predlagali staršem, da se četrtošolci v kar največjem številu udeležijo računalništva. Ni več skrivnost, da se nova ljudska stranka, ki jo vodi Franc Kangler, pridružuje Slovenski demokratski stranki. Kaj to prinaša in kdaj se bodo postopki začeli? Pred našo kamero je stopil Milan Mikl. Nova ljudska stranka, ki jo vodi Franc Kangler, se bo v kratkem pridružila Slovenski demokratski stranki, ki jo vodi Janez Janša. Glejte, zdaj verjetno inicijativa, mogoče tudi z naše strani, ali tudi težko komentiram, ampak konec koncev, po mojem pripričanju je bila odločitev prava. Mi se zavedamo, da okoliko se bomo združevali, bo zagotovo dobro, ker posamezniki kaj ne pomenijo. V Mariborskem mestnem svetu bodo tako postali ena najmočnejših strank. Ne vedo še, ali bodo delovali kot koalicija ali opozicija. Župan jih na pogovor zaenkrat ni povabil. Mislim, da glede na samo sestavo v mestnem svetu, ki bo ta trenutek nas pač 12 članov svetnikov v mestnem svetu, kar se bomo izenačili z najmočnejšo svetniško skupino, to je gospoda Arsenoviča, župana,
In če že tukaj en korak naredimo naprej in da za svojo težo in za svojimi izkušnjami pokažemo, da želimo temu mestu nekaj še boljšega in če nam bodo prisluhnili, potem je to po mojem res prava odločitev. Janša je bil ta teden v Mariboru, kjer je obiskal lokalni odbor SDS. Sami svetniki teh dveh strank pa se med sabo niso sestajali. Nismo, zdaj svetniki kot taki posamezno se mi nismo pogovarjali, res je, da na razgovori zadnjih je bil Kaloh skupaj z predsednikom stranke gospoda Janezom Janši, kjer smo nekje dorekli, Kaloh je imel, po mojem prepričanju, je imel mandat, da lahko to tudi potrdi, da se svetniki SDS-a tudi s tem strinja, jaz verjamem, da se in da pač potem to gremo. Pravno formalni postopki še morajo steči, a združitev je načrtovana in s tem bo nova ljudska stranka odšla v pozabo. Stranko bodo tudi izbrisali iz registra. Pa nekaj treba povedati, da še pa seveda tudi pri nas še morajo organi svoje povedati. Eden od tega je svet stranke, ki bo je sklican za v petek. Drugo pa tudi SDS ima tukaj slavnostno akademijo in pa seveda svet stranke, to je organ, ki odloča ravno o teh zadevah, tako da tu so še pa opcije odprte. To da še potem pogovori, da bodo nadaljevali tudi v prihodnje. Kaj to pomeni za vodjo svetnikov? Ja, gledajte, nekje so pogovori v te smeri, niso še dokončni, da bi naj jaz kot vodja dosedaj kluba Nove ljudske stranke, glede na tudi seveda nas je osem, da so tudi oni se strinja s tem predlogom, da bi potem jaz, vkolikor bo do tega res prišlo, da bi potem jaz nadaljeval kot vodja kluba skupne svetniške skupine SDS. Kaj pa za vodjo mariborskega odbora stranke SDS? Ja, tukaj pa seveda, gledajte, tu pa imajo, SDS ima svojo volilno konferenco, na kateri bodo odločali o kandidati za predsednika in za člane izvršilnega odbora in tu pa, jaz ne vem, koliko jaz sem seznanjen nekje v mesecu marcu, bo ta zadeva stekla in seveda, kakšni kandidati ali kaj. Lahko samo to povem, da je nekje dogovor, da bo Kangler kandidiral za predsednika, ampak volilna konferenca je tista, ki odloča, kdo bo predsednik. Sicer pa bi naj bili razlogi za združitev predvsem v tem, da se okrepi stranko SDS v Mariboru, saj je bila na lokalnih volitvah Kanglerjeva stranka predvsej bolj uspešna. Visoka šola za gostinstvo in turizem Maribor se je tudi letos v času pusta, kot vsako leto, lotila peke krofov. Zaupali so nam, da je čar priprave krofa ravno v tem, da se vse dela z rokami. Hkrati pa so njihovi krofi tudi napolnjeni z domačimi marmeladami in drugimi zanimivimi polnili. Pustni krofi z lepimi kranceli oziroma venčki ter z mehkim testom, ki se kar stopi v ustih, so zagotovo sanje vsakega, ki se loti priprave. Tako ste že rekli, tradicionalne imamo z marelično marmelado, potem imamo jurko, vaniljo, lešnik, pa pistacijo, imamo pa tudi veganske krofe. Tako je pri njih poskrbljeno tudi za vegane, ki so v tem času pusta željni najbolj priljubljene sledice. Krofi pa so na voljo na stojnici na Cafovi, kot tudi v restauraciji. Ja, tako vsaki dan smo si postavili cilj, da v bistvu po 2.300 krofov naredimo. Zdaj na začetku smo že pri kakih 500 ziher, zdaj pa čisto odvisno, koliko se bo prodalo, pa koliko bomo še prodali v sedmki pa tam na stojnici. Ko se lotijo peke v kuhini, najprej zamesijo testo, potem sledi natančno tehtanje testa za vsako kroglico in potem vsajanje. Sledi cvrtje v olju na vsaki strani po 3 minute. Za konec pa? Ker pride okusi notri, vsak krof ima svojo pištolo za filanje, pa svoje prelive še pol na vrh, ali je od sladkorja. Za jurko imamo tudi letos posebej vijolični sladkor, tako da se ga tudi vemo, ker je. Ja, tako da se ga takoj loči, tako da v bistvu to je pol tu finiš, pa tudi ko imamo kakšna naročila, da se da tu v škatle ali pa da se pol na stojnico tudi pelje. Njihova posebnost je tudi to, da se trudi ustvariti kar se da malo odpadkov. Porabijo praktično vse. Načeloma še imamo en ekstra paket, ki je sestavljen z meringami, torej z beljaki, ki ostanejo od krofov. Potem so eni mali krofi, miške, čuroti in še ena posebnost je dejansko neke vrste cake pops z krofi, kateri se recimo ne prodajo, se naredijo tak dansko ko neki cake pops in probamo res, da se vse, kaj pač ostane, na nek način porabi. Isto količina limone v testu, lupine in soka je takšna, da ne vem, se ena limona zriba, pa ena gre tudi soka noter, ne. Torej, da tudi limon ne ostajajo zribane ali da pač
dejansko, da se bolj kot ne porabi vse, kaj uporabljamo. Pustni duh je tako še kako zajel tudi Mariborsko Cafovo ulico, v kateri te dni mamljivo diši po svežih krofih. Nekaj dni časa še imate, da se oglasite in preverite, če so tudi tako slastni, kot dobro izgledajo. Kurentovanje na Ptuju ima dolgoletno tradicijo. Kako se je začelo, kako je potekalo v različnih obdobjih ter kako se prepleta staro z novim, nam je povedala direktorica Zavoda za turizem Ptuj. Poglejmo. Ptujsko kurentovanje, ki je znano širom po svetu, ne samo v Sloveniji, pripravljajo na Ptuju že vrsto let. Prve obhode kurentov in drugih pustnih likov so namreč pripravili že pred mnogimi leti. Tradicija je zagotovo dolga. Ne nazadnje letos obeležujemo 63. izvedbo kurentovanja, kar pomeni, da pred 63. leti so se meščani in okoliški prebivalci prvič našemili in prišli v nek spontan sprevod, ki je potekal po mestu. V vseh teh letih se je vsej bogati vsebini izoblikoval program, ki so ga razdelili in umestili tako, da so nastale vsebinske povezave dogajanja obsežnega kurentovanja. V teh 63 letih lahko rečemo, da so se nekoliko zelo uspešno razvili trije programski sklopi, ki se vežejo na Artfest, Etnofest in Karnevalfest. Znotraj teh pa seveda najdemo različne prireditve, ki na tak ali drugačen način obeležujejo našo zgodovino, tradicijo in dediščino. Samo kurentovanje je vse bolj znano tudi v mednarodnem svetovnem merilu. Znotraj teh obstoječih konceptov smo nekako pripravili programe, preko katerih privabljamo na Ptuj tudi številne druge goste mednarodne, ali UNESCO like, ali like iz FEKA in tako seveda dajemo nadgradnjo tem mednarodni zgodbi, ki nedvomno se tudi v tem evropskem prostoru zelo močno razvija. Pri tem pa ostajajo zvesti stari tradiciji in ohranjajo dediščino, obenem pa se postopoma tudi posodabljajo. Zaradi tega nastaja zanimiv preplet starega in novega sveta. Zagotovo se na vseh področjih tradicija spreminja, se prilagaja nekim življenjskim trendom, ki ne nazadnje narekuje naša življenja. Po drugi strani pa, če lahko izpostavimo kurentovanje, kar pa je zelo veliko krat moč opaziti, vsaka skupina, še posebej recimo to lahko vidimo pri povorkah, ima sabo podmlade, kar pomeni, da otroci se rodijo in gredo že po teh stopinjah, se oblečajo v nek tradicionalni lik in potem s tem živijo. Kar pa se vidi pri tem, da se najmlajši oblačijo kurente in druge tradicionalne etnografske maske, ter se skupaj starši udeležijo povorke ali pa jo vsaj gledajo. Zelo lep primer je bil na zadnji otvoritveni povorki, ko je bila mama z otrokom v kurenti, ga je peljala čez povorko, tako da otrok je bil star leto dni, pa je že naredil svojo prvo povorko. In to so taki momenti, ki se vtisnejo v spomin, ki se stisnejo nekako v ta DNK posameznika, s katerim potem tudi dalje živi. In tako dalje živi tudi vsa tradicija kurentovanja, saj uživajo v tem in ni dvoma, da ne bodo nekoč na to učili tradicije tudi svoje potomce. Da je bilo otrokom v karnevalski dvorani na Ptuju čim bolj zabavno, so poskrbeli Čuki in Ribič Pepe, ki so peli, igrali in plesali na odru. Družine, ki so prišle v dvorano, pa so bile večinoma zamaskirane, saj so pusto vzele čisto resno, maske pač morajo biti. Poglejmo, kako so se vsi skupaj zabavali. Da bodo Čuki in Ribič Pepe pritegnili veliko otrok in družin, je bilo kaj hitro jasno, saj se je dvorana hitro napolnila. To, kar je ena najbolj lušnih tradicij kurentovanja, je tudi poližur, tradicionalni poližur, ki ga pripravljamo z našo perutnino tukaj in seveda to je dogodek, ki je vsako leto razprodan, to je dogodek, ki se ga otroci najbolj veselijo, tudi starši si za kakšno urico s tem malce oddahnejo, ker prepustijo otroke seveda v varstvo našim Čukom, ne? Pa seveda Ribiču Pepetu in vsemu ostalemu spremstvu, ki vedno sodi k Čukom, tako da današnji večer je res spet takšen, kot mora biti. Želani smo ga lahko delno pripravili, prej vmes med korono niti ne, zdaj pa spet otroci uživajo tako, kot morajo in to je zagotovo eden najbolj srčkanih delov kurentovanja. Pri tem pa seveda bilo užitek videti, da so zamaskirani tako otroci kot njihovi starši. Otroci res razmišljajo, kako se bodo oblekli na tale poližur. Ne? Večkrat vidimo, da so enako oblečeni kot starši, da sta oče in sin Spidermana, da sta mamica in hčerka princeski in tako naprej.
pravzaprav tudi cele družine se lepo našemijo, tako da jih je res lepo videti, kako uživajo. In zelo smo veseli, da je kar precej tudi takih čisto majcenih kurentov tukaj med nami, kar pomeni, da tradicija kurentovanja živi iz roda v rod in da gremo naprej s tem v nove zgodbe. Pred začetkom so vsi že nestrpno čakali, da na oder stopijo Čuki in Ribič Pepe. Pa še zaupali so nam, kakšno veselje so imeli pri izbiri pustnih mask. Seveda, že komaj čakamo, da se začne. Kako to, da ste se odločili oziroma, da sta oba dva napravljena, vam veliko pomeni to kurentovanje in pustovanje? Tako, ta otroški duh mora ostati v telesu, tako da se vsako leto deležimo tega dogodka. Imamo že neko tradicijo, ne, da se tudi na času gre pa to. Mislim, da je tudi danes program za otroke, pa tudi verjetno tudi že malo nestrpno se čaka, da se začne. Ja, vsekakor ja, nestrpnost je. In kome čakamo. Prvič smo prišli skupaj kot družina na kurentovanje oziroma na pustovanje. Komaj smo čakali, da pridemo, ne? Čeprav je komaj 14 mesecev stara, ampak mora nadaljevati našo tradicijo. Imamo radi pust. Boš tudi ti kaj povedala iz boli? Reči ti pa še nariš, da je super tukaj. To je pustna tradicija, a ne? Pa še zaradi njega. Večinoma zaradi njega, no? Kaj pa si ti danes? Kaj si ti? A si policaj ali kaj si? Gasilec. Mamica povedala. Na glas. Gasilec. Kako to, da si jelenček? Zato, ker mi je bil všeč jelenček. Pa imaš tudi drugače rada pustovanje pa pustne maske, tak vsako leto? Ja. Kaj si že do zdaj bila, se spomniš za nazaj? Čarovnik. Iz risanke Elze pa Ana in mi je zelo všeč in zato sem se oblekla v to. Imaš tudi sicer rada pustovanje pa maske pa tako? Se spomniš, kaj si že bila pa katere maske, kake maske so ti najbolj všeč? Ful so mi všeč princese, ko sem bila še mala, sem bila Elza. Pa to mi je zelo všeč. Ribič Pepe pa je bil vesel, da je prav na Ptuju. Jaz mislim, da je fašink ena taka stvar, ki je otrokom še posebej draga, zaradi tega, ker lahko za tistih nekaj ur prejedejo v sanski svet, ki ga poznajo sami iz pravljic in iz risank, tukaj se jim pa vresnič. In če je Ribič Pepe in če so Čuki lahko del tega, wow, the best. In tako, kot je rekel, je tudi bilo. Otroci so namreč neznansko uživali, peli in plesali skupaj s Čuki in Ribičem Pepetom. Darko Cafuta je bil velik človek, nekdani princ karnevala, član predsedstva Zveze društev kurentov in član društva Koranti demoni. Živel je za ptujski karneval. Lani je življenje izgubil v tragični nesreči. Prijatelji še danes ne dojemajo, da ga ni več. Poglejmo video njemu v spomin. Zložil je krila, se skril vanje in se naslonil na rob neba. Zdaj sanja angelske sanje, nanj pada zlata tema. Darkota se spominjam kot hiperaktivnega človeka. Torej bil je aktiven na izjemno veliko področjih, tako v svojem društvu, kot pri kurentovanju, kot pri zvezi društev kurentov, kot v svetu princev karnevala. Poslovno in še drugo se niti ne poznam toliko. In vem, da je vedno z dušnim srcem predstavljal kurentovo tradicijo in kurentovanje tudi na vseh gostovanjih, tudi izven Ptuja. In da je izjemno užival v tej prinčevi opravi. Torej, on je bil izjemno rad princ. In je to tudi izžareval, je to tudi kazal na zven in je res ta pomen kurenta, kurentovanja in tudi lika princa karnevala kot takega uspešno uveljavljal tako v slovenskem kot evropskem kulturno-karnevalskem prostoru. Najin zadnje sodelovanje je bilo, ko je pripravljal zbornik ob obletnici Kurentov demonov, mi je prosil, da napišem uvodnik. In ta uvodnik sem seveda z veseljem napisal.
In mislim, da sem kolegom tudi iz Društva demonov napisal, da upam, da se zavedajo, kako srečo imajo, da imajo Darka za predsednika, ki je to tradicijo in kureta in kuretovanja in društva in v širšem prostoru uveljavlja v tem širšem evropskem karnevalsko-kulturnem prostoru. In Darko, hvala ti za to. Prvo je bil predvsem dober, pošten, prijatelj, poln energije, ciljev, poln vsega. Bistvo, to so bili najlepši, eni izmed najlepših trenutkov v mojem življenju in sem mu hvaležen, da mi je mogočo to stvar čast, da sem lahko v njegovem prinčevanju sodeloval, nastopal in to doživel. On ne samo za Koranta, on je bil tudi za princa, on takega človeka več ne bo. Kako je on to čutil, oziroma koliko energije, časa svojega je on za to namenil, takega človeka več ne bo. V bistvu mi je uresničil skrito željo postati Korant, tudi zadnji sem nosil njegovo prelepo Korantovo obleko oziroma opremo in tudi zato bomo vedno hvaležen. Je Darko, to se jaz spominjam še iz mladih nog. Moram reči, da se je bila na nasprotnih bregovih še iz časa nogometa. Mi smo ga poznali kot človeka, ki je bil neverjetno pripaden svojemu društvu, neverjetno pripaden Kurentiji in se mi zdi, da je del svojega življenja, če ne skoraj v celoti, posvetil temu obredju, društvenemu dogajanju, bil pobudnik marsikatere stvari in zagotovo v Halozah gonilna sila, ki jo mi žal danes zelo pogrešamo. Tudi v prostoru, v katerem smo danes, je njegov duh, je njegova zgodba in meni je blazno žal, da ga danes ni med nami. Je relativno težko. Ljudem poklanjati besede, ko jih več ni med nami. Ne? Jaz še vedno pričakujem njegov klic. Ne? Nenazadnje še vedno imam njegovo telefonsko številko. Darko, to se spomnim že od malih nog leta 2001. Je bila želja, da bomo ustanovili Korante in smo se potem 2002. leto odločili, kako bomo ustanovili svoje društvo. Kot predsednik, zgled si vsakam v širši okolici, ker spomnim se tudi društva, ko znam, vidim, kako delajo in res je bil alfa in omena našega društva. Mi smo rasli in rasli. Takih ljudi je zelo malo, ki tako čutijo Koranta in je dal res po svetu, ne samo v času pusta, celo leto. On je bil vztrajen, se pravi, kaj je v bistvu on rekel, ni bilo prede, rekel Darko bomo, ne moramo to urediti. In stalno je bilo tako, to ga res spomnim in tudi smo, pa in sve, zdaj vidim, da je imel prav. Še danes mi dojamem, da ga ni več, no, bom rekel tako, ker še stalno ga vidim, ko vidim muzej njegovo Korantijo, še vidim Darka nasmejanega do uha. Korant z ponosom, bom rekel, on je res bil, vsakamo čast. Ostal bo naše srce, dokaj dugo imam jaz živ, vredno pa ti fantom. Res je dal svoje življenje za Koranta. Dragi Darko, danes ti tvoji Koranti ruži v tebi spomin, ki si si ga res neverjetno hvaležno si zaslužil to, kaj sem rekel za nas. Vsaka ti čast. Ostali na tvojem grobu in te spominjali vse kot najboljšega človeka v tem žanru našega poslanstva. Živel si za tale petiletni čas. In dragi Darko, ostale bodo zgodbe, katerih nikdar ne boš pozabljen. Darko Cafuta, baron Jakob Zekel Videmski, 17. princ ptujskega karnevala. V Dornavi pripravljajo svoj tradicionalni fašenk pod Dornavsko. Tega bodo imeli na pustni ponedeljek 21. februarja. Začeli bodo ob 14. uri, znana je tudi trasa povorke. V Dornavi tradicionalno pripravljamo 25. fašenk podornavsko. Odvijal se bo v ponedeljek, torej na fašenski ponedeljek 21. februara s pričetkom ob 14. uri. Povorka poteka iz Mezgovc pri gasilskem domu pa po celi vasi Dornavi do večnamenske dvorane. Ogromno skupin, pričakujemo ogromno ciganov,
kurentov, gostov iz Srbije, iz Šapca, Dobove in še odkot. Toliko za nocoj oddaje občinski informator. Ob 20. uri ne zamudite oddaje s kurentovanja na BKTV. Gostja je tokrat direktorica Zavoda za turizem Ptuj. V nedeljo pa bomo na BKTV uživo prenašali mednarodno karnevalsko povorko ob 13.15. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in embereport.si. Želim vam lep preostanek dneva še naprej in nasvidenje.